o Pindarju in filozofih, bo pa zdaj povedal Gorazd Kocijančič. No, jaz ne bom predstavil obširno nekega historijata, nikakor ne ukvarjanja s Pindarjem. Bi pa preden začnem modrovati in filozofirati, rekel tisto edino reč, ko se mi zdi res pomembno, da si jo zapomnite iz našega nastopa, in sicer to, da je ta knjiga, ki jo predstavljamo, izjemno pomembna ali pa ena najpomembnejših pesniških korpusov sploh naše civilizacije, in da jo v slovenščini dobivamo v izjemno kvalitetnem prevodu, v katerem sta se zdela tako pozornost in ekspertiza filologa kot neka pesniška senzibilnost za jezik. Tega pač preprosto, to je tisto, kar je pomembno, kar je pomemben poudarek, kar se ne sme izgubiti v tej naši množici besed in podatkov. Zdaj, zakaj je ta pesniški korpus tako pomemben? Jaz bi iz svoje izkušnje preprosto povedal, da je tisto, kar nas vabi k Pindarju, kar ga dela za neko merodajno pesniško postavo, neka svojevrstna skrivnostnost te poezije. To je poezija, ki pač vedno se v vsaki poeziji se izreka duša nekega jezika, in tukaj pač se jezik razpre v neko tako globino, da pravzaprav ta poezija nikoli ne pridemo do konca, vedno ostaja nek reziduum misterija za njo. Čim smo vse pri skrivnosti, pri čudenju, smo tudi v bližini filozofije. Ampak zdaj odgovor na vprašanje, kakšen je recimo odnos neke filozofskosti in Pindarjeve poezije, ni preprost. Zakaj ne? Zato, ker filozofija sama, kot neka recimo intelektualna dejavnost spraševanja, problematiziranja, neke odmakanosti od modrosti, je stvar poznejšega časa. To je filozofija kot zavest, kot neka miselna dejavnost, ki izhaja iz zavesti, da nimamo modrosti, je pravzaprav Platonova invencija. In Platon je, kako veste, se je rodil leta 427, Pindar je bil takrat že nekaj desetletij mrtev. On pripada nekemu drugemu svetu, svetu grške arhaike, ki ni toliko zaznamovan z dejavnostjo filozofije, kot je v zelo globokem smislu poskus izrekanja modrosti. In to je tisto, seveda, kar je ta skrivnostnost, ki jo začutimo pri branju Pindarjeve poezije. Zdaj, če si sposodim neko anekdoto iz Diogana Laertskega, pripisujejo Pitagoru, ampak to ni tako pomembno. Filologi danes mislijo, da izvira iz platonske šole. Pitagoro so vprašali, kdo je filozof, in je to pojasnil z prispodobo. Rekel je, življenje je tako kot olimpijske igre. Nekateri pridejo tekmovati, drugi pridejo navijati, tretji pridejo prodajati, četrti pridejo pa samo gledati. In ta, ki gleda, ta, ki je theoros, njegova dejavnost je theorein, teorija, ta motrilec, ta je filozof. No in zdaj seveda, pri Pindarju imamo občutek, seveda, da ne gre zaradi tega, morda tudi, kar se nam je ohranil, da ne gre za čisto teorijo v njegovem delu. On je malo navijača, očitno, je tudi, tako kot je Brane rekel, profesionalni pesnik, je trgovec, je v bistvu tudi na svoj način zaradi tega agonalne narave grške književnosti nek tekmovalc, ampak tisto, ki se mi zdi, kar pa dela njegovo poezijo res tako zanimivo in skrivnostno, je ravno ta moment te teorije, tega motrenja, ki spregovarja na teh privilegiranih mestih, ki jih je Vid omenil v svojem ekspozeju, predvsem v teh gnomah. Teh gnomah, teh modrostih se pravzaprav artikulira ta njegov svojski pogled na svet, ki je
drugačen, izzivalen, drugačen tudi od grštva njegovega časa v marsičem in daje pravzaprav obarva svojo to globino, tudi to mitično gradivo, ki plava pravzaprav kot neko razkosano blago v teh bogatih pahljačah njegovih epinikijev. To bi jaz povedal o Pindarju in filozofiji, da ne bom predolg in vračam besedo Vidu. Beseda se je zataknila, ni preskočila do Vida, ampak se nam je zataknila. Torej, Pindar je seveda res kar precejšnja zalogaj za prevajanje. To je prav gotovo eden od avtorjev, pri katerih je najtežje pravzaprav se odločiti sploh za nek osnovni ton, ali pa jaz osebno rečem zase, da nek pravi ton, ki ga ima tisti pesnik. Zaradi stvari, ki so bile že povedane, zaradi tega, kar je zdaj Gorazd povedal, in kar pa recimo čisto tako v jezikovni konkretnosti pač je videti tako, da so Pindarjeve pesmi na nek način zelo raznolike, da imajo razne elemente, od tako imenovanih gnom, kar je bilo omenjeno, to je modrostnih izrekov, ki jih Pindar ne samo povzame, ampak jih, in v tem je ravno umetnost, pove na popolnoma svojski, popolnoma nov način. Ob teh gnomah imamo pa vedno tudi, kako bi rekel, nek dokumentaren podatkovni del, ki je bil obvezni del takšnega epinikija, to pa so omembe zmagovalca, njegovih uspehov prejšnjih in pogosto tudi uspehov njegove družine, ker je bil tudi šport velikokrat, to je prav iz Pindarjevih pesmi, očitno družinska zadeva, tradicionalna zadeva in se je gojila iz generacijo v generacijo. No, ob tem pa so seveda potem še včasih zelo dolge mitološke pasaže, mitološke zgodbe, ki se včasih na zelo, kako bi rekel, odsekan način prekinejo z gnomo, z modro mislijo in se nadaljujejo potem mogoče z neko drugo zgodbo ali pa s preprosto kakšno pesnikovo, bi rekel, čisto življenjsko izkušnjo ali pa celo s kakšnim konkretno epizodo, ki je povezana z nastankom tistega epinikija. Tudi to je ena od stvari, ki so literarnim zgodovinarjem, lahko rečem, stoletja, pravzaprav v novem veku povzročala težavo, kako namreč tako heterogene, tako na nek način razbite pesmi, pravzaprav kako jim najti neko enotnost. Vendar se v to vprašanje zdaj tukaj ne bom spuščal. Hočem pa reči, da je seveda to za prevajanje potem, bi rekel, ne samo velik izziv, ampak je kar naprej se porajajo ti izzivi, tako rekoč od strofe do strofe, od kitice do kitice. Zdaj, glede na to, da vsi, ki tukaj sedimo, smo ne samo da prevajamo, ampak tudi pišemo ali smo pisali poezijo, se mogoče postavlja tudi nam lahko neko zanimivo vprašanje, v kakšnem razmerju pravzaprav pa je prevajanje poezije seveda z pisanjem, z lastnim pisanjem. Oziroma, mogoče bi še z nečim drugim pravzaprav se obrnil na Vida. Pred leti je napisal in objavil, jaz vem, da sem v že omenjeni Ranki novi reviji tudi objavil to njegovo razmišljanje, po moje izredno zanimivo in sugestivno, ki je imelo, mislim, da naslov Drugi in njegova umetnost, kjer je bila postavljena teza, pa misel, da je pravzaprav umetnost, se pravi tudi poezija, že kot taka neke vrste prevod. Seveda prevod iz nejezikovnega, kako bi rekel, iz nejezikovne realnosti v jezikovno.
In zagotovo je ta misel zelo relevantna. Meni osebno se zdi zelo torej, zanimiva, sugestivna, plodna, hkrati je pa seveda zelo zanimiva in relevantna tudi za razmišljanje o Pindarjevi in sploh antični poeziji, kjer je bil pravzaprav locus comunis, splošno mnenje, splošno prepričanje, da ta poezija ne nastaja zgolj iz veščine pesnika, ampak v bistvu vedno po navdihu, da je vedno nekaj, kar pesniku omogoči šele obiskanje muze ali pa pač dar kakšnega drugega božanstva. Torej, zanima me, Vid, če lahko nakratko recimo pojasniš to tezo, ki sem jo prej omenil, in kako vidiš ti razmerje med ustvarjalnim pisanjem in pa prevajanjem? Pravzaprav si zdaj s tem branje dregno v vprašanje inspiracije, vprašanje navdiha, vprašanje o tem, iz česa sploh poezija, kot recimo temu besedna umetnost, izhaja. Vprašanje v bistvu o neverbalnem izvoru samega pesnjenja. Zdaj, jaz bi se pravzaprav ta hip temu vprašanju ognil, ker bi se mogoče potem vrnil k njemu, ker bi rad še malo prej pokomentiral tisto branje, o čemer si prej govoril, ko si rekel, kako je pravzaprav videti Pindarjeva pesem. Z omembo zmagovalca, potem navezavo mita na to omembo in tako naprej. Zdaj, mislim, da je bila ta knjiga tudi za ta sejem najavljena kot primer najlepše poezije, ki je bila sploh kdaj napisana o športu, nekaj takšnega. No, ta formulacija je pravzaprav nekakšna PR-ovska najava ali pa vaba. Rad bi rekel to, Pindarjeva poezija, dobro, lahko pač na njo gledamo kot na najlepšo poezijo o športu, ampak zato, ker pravzaprav o športu sploh ne govori. Kaj hočem s tem reči? Recimo, Pindar nam nikjer ne kliče pred oči recimo atletske tekme ali pa konjske dirke. Nikjer take tekme ne opisuje, niti ne prikazuje kakšnega treninga ali kaj podobnega. Nikjer ni recimo opisovanja telesa, njegovega gibanja, njegove gibčnosti, moči, napenjanja mišic ali česa podobnega. Zdaj, če bi imeli s tem opravka v Pindarjevi poeziji, potem bi bil Pindar najbrž nekakšen športni novinar, ki se od sodobnih novinarjev, ki se ukvarjajo s športom, razlikuje potem, da je zmožen proizvesti zelo iznajdljive in domiselne metafore, ki jih recimo ravno v športni žurnalistiki ni, ampak se kar naprej ponavljajo razne čudne, včasih bombastične formulacije, pravzaprav za kakšna zelo banalna dejstva. Zdaj, tisto, kar je pomembno pri Pindarju, je to, da za Pindar je pomembna zmaga. Nič drugega od tekme, od samega tekmovanja, od športnega dejanja, kot samo zmaga. In ta zmaga seveda izhaja iz dvojega. Po eni strani terja od človeka napor, po drugi strani pa prihaja od Boga, in milostno v bistvu naklonjena od Boga. In po Pindarju se pravzaprav v zmagi združi dvoje, ta človeški napor in božja naklonitev. In kaj se takrat zgodi po njegovem? Takrat človek, ki je za Pindarja, tako kot tudi
že pred njim za druge arhaične lirike pravzaprav neko zelo krhko, miljivo oziroma efemerno bitje. Ne. Takrat pravzaprav na to krhko bitje pade žarek Božje svetlobe. Takrat se v zmagi, ne, ob dosegi zmage, se to efemerno bitje nenadoma zablešči. Recimo, no, če lahko preberem, upam, da mi bo uspel z eno roko, da to misel ilustriram. Najprej bom prebral znamenito gnomo iz 8. pitijskega slavospeva. Ta se v Branetovem prevodu glasi takole: enodnevnice. Kaj pa je nekdo in kaj je nihče? Sen sence je človek. Torej, efemerna bitja smo in da nas primerja v bistvu snom in senco, ne, oziroma še huje, ne, sence snov. Potem pa pravi takole: a kadar se razlije si iz Božjih rok, žareča luč je nad ljudmi in sladko je življenje. Ne. Tukaj v teh dveh naslednjih verzih, ki sem jih prebral, pa pravzaprav Pindar govori o zmagi, ne, o tem siju, ki ob zmagi pač pade od Boga na človeka in o tem, kako pravzaprav zdaj ta blesk človeku osladi življenje. Lahko sam nekaj pokomentiram. V bistvu, ob tem, kar je Vid govoril, no, vidimo tudi, koliko je dejansko ta grška kultura in pa Pindarjevo pesništvo, koliko je to nekaj bistveno različnega od naše kulture. Namreč, predstavljajte si to, kar je recimo Vid bral, to je pač nekaj, s čemer je pesnik nagovarjal zmagovalca, ko ga je slavil. Ne. Zdaj si pa recimo predstavljajte prizor, da recimo slovenska košarkaška reprezentanca osvoji prvo mesto na nekem velikem tekmovanju, Evropskem svetovnem prvenstvu. Pridejo na Tromostovje in potem nastopi pesnik in reče: vi ste muhe enodnevnice, kaj mislite, da ste? Nič ste, zginili boste, čez 50 let nihče ne bo vedel, da sploh ste kdaj bivali. Ampak, lepo je zmagati, ta trenutek je vse čudovit. Ne, svetka, če bi nekdo to govoril, bi ga verjetno, če bi ga samo v Ljubljanco vrgal, bi se to še dobro za njega končalo. Ne. Tukaj vidimo to, mislim, bistveno razliko med tem, med samo, recimo, med to grško kulturo, mentaliteto in pa med našim dojemanjem sveta, ki je pravzaprav to dimenzijo teorije, te resnice potiska, zavrača. Medtem, ker to vedno soobstaja v Pindarjevi poeziji, hkrati s tem elementom seveda človeškega veselja, človeške slave. Morda bi navezujoč se na to, kar je Gorazd rekel, povedal še tole. Ne. Same te športne igre, ne, ki so bile povod za Pindarjevo pesnjenje, so bile pravzaprav del religije, ne, del religioznega kulta. Recimo olimpijske igre, ne, ki so jih vsaka 4 leta uprizarjali v Olimpiji, so bile del češčenja najvišjega grškega boga, Zevsa. Ne. Torej, tukaj že v osnovi ni šlo samo za šport. Ne. No in te igre, kot vemo, ne, so pravzaprav tudi zbrale vse Grke. Grki, ne samo sodelujoči, se pravi tekmovalci, ampak tudi drugi, so prišli te igre gledati z vseh koncev Grčije in če so bile te mestne državce, recimo med sabo v sporu, so takrat odložile orožje, zato da so imeli ljudje svoboden prehod, da so prišli pač na kraj iger. Ne. Skratka, te igre so imele religiozen okvir in absolutno združevalen, panhelenski pomen. Medtem ko, recimo, kaj ste današnji športni dogodek, ne, kaj se je uspeh na košarkarskem prvenstvu, ki ga je omenil Gorazd,
seveda nima jasno nobene zveze z religijo, nek popolnoma sekularen dogodek. Po drugi strani je pa res, da je to najbrž edini dogodek, ki lahko danes še poveže različne ljudi. Ljudi, recimo, različnih političnih prepričanj, ki se težko pogovarjajo med sabo, če je pa treba, recimo, slaviti, če se da slaviti zmago, recimo na taki tekmi, bo pa to slavljenje združilo seveda ljudi, ki se sicer popolnoma vsak sebi, za tisti kratek čas. Mislim, da je to res zelo pomembna stvar, na katero sta zdaj oba opozorila. Namreč to, da so bile te pesmi namenjene praznovanju, dobro, slavljenju zmage na športnem tekmovanju, ki pa je bila dar bogov in ob kateri je pravzaprav za trenutek to absolutno minljivost človeško, ki jo Pindar poudari s tem, da v bistvu dva izraza, ki sta bila sinonim za minljivost v stari grščini, to je sen in pa senca, pravzaprav, da oba skupaj, z obema skupaj označi človeka, kot torej posebej Božja milost na tega človeka. Skratka, je nek poseben trenutek. To je trenutek, ko se v bistvu skupnost lahko tudi poveže v praznovanju in dobi svoj globlji temelj, ki ni samo, in to je pa zelo, zelo itak značilno bilo za vso grško kulturo in zelo drugače od sodobne sekularne družbe. Ta temelj je pač bil vedno, danes bi rekli, ne sekularen, ne imanentističen, ampak je vedno prihajal od bogov, enih ali drugih. In za pravo razumevanje, bi rekel, te poezije je zelo pomembna tudi zavest o tem, da je to poezija praznovanja, poezija slavljenja